Hvala živ, tlele so mi zdaj zablokirali še že tretji Facebook račun v enem mesecu, dva. Zaprli so mi rajski vrtnar, zdaj so mi zaprli, potem so mi blokirali rodovni vrtičkar za en mesec in moj rezervni kanal rodovni raj so mi zdaj še blokirali. In ga ni moč najdeti. In ta fašizem iz FDV fakultete, ki ga upravljajo naši slovenski državljani, je prerasel v vojno stanje. In tako da veste, s kom se zafrkavate. Zafrkavate se z Igidi Kozikom, da vam je jasno. In ne boste ušli. Božja kazen vas bo doletela, še sanja se vam. Še sanja se vam.